Edina od skrivnosti življenja, zaradi katere je vredno živeti, je ta, da imaš cilj, ki je vreden truda in da ga vztrajno uresničuješ. Pomembno je, da imaš v sebi tudi nekoga, ki te pri tem podpira in te spodbuja. V imenu kolegijuma Vokale Celje in v imenu dekanijske mladine se vam zahvaljujem, da ste nocoj odprli vaša srca in tako pomagali mladim plodnici ter jih z vašim obiskom na posreden način približali njihovim ciljem. V imenu nas poslušalcev pa izrekam hvaležnost tudi kolegijumu Vokale Celje in na računu